Akcja! Kak si mi jo potegla. No čudno. Ne. Tole situacijo bo treba pa takoj popraviti. Ljubi koktejl. Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v moji Guda Fooda kuhni. Tale ljubi koktejl bo to poletje vaš najboljši prijatelj. Poleti se je treba držati dveh načel, osvežujoče in da je hiter fertik. Za ljubi koktejl seveda velja oboje. Zdaj pa si pogledajte samo še seznam sestavin, ki jih potrebujete. Zakaj se mu reče ljubi koktejl? Ja, bravo! Glavna sestavina je lubenica. In v Lidlu imajo celo takšno brez peš. 400 g lubenice in eno banano najprej narežemo na koščke, potem pa koščke čez noč pustimo v zmrzovalniku. Do tu je bilo lahko, naprej bo pa otročje lahko. Potrebujemo samo blender in vse sestavine preprosto zmiksamo. To pomeni 400 g zamrznjene lubenice, koščke zamrznjene banane, dve žlici cvetličnega medu, sok polovice limone, 1 dl mandljevega napitka in še 1 dl Lidlove naše nam paše vode. Poletje je, zato ne pozabite piti dovolj vode. Zdaj, ko imamo glavno zmes, jo samo nalijemo v kozarčke. Lahko uporabite najbolj navadne, če imate pa kakšne take, ki jih šparate za posebno priložnost, potem je pa to ta priložnost, da jih vzamete iz vitrine. Nekaj še manjka. Seveda, da manjka. Ljubija je treba še okrasiti. Jaz bom recimo dodala kepico sladoleda, v Lidlovih zmrzovalnikih je izbire res velik. Za finiš pa še nekaj lističev mete. Evo, problem rešen. Poletje se lahko nadaljuje. Mi pa se vidimo naslednji mesec. Čau! Thank you.